Živijo. Moja Slovenija je tudi planina nad Vajdušno, kjer predelavamo češnje, mreljce, vidite, kakšne so lepe. Vendar vino je pa tista ravna naša stvar, na katero smo najbolj ponosni in s katero smo že prodrli v svet. Zelo smo ponosni na pinelo, mi rečemo to drugače, rečemo pinula. Tudi zeleno ne rečemo zelen, pač pa rečemo zelin. Zdaj je cajt, da nas obiščete, da provaste vse te naše dobrote. Tle se lahko provali tudi kaj dobrega za pojest. Lahko boste dobili kakšno kulo sira, kakšno važo njeda. Zato zdaj je čas, pridite, obiščite nas, lepo se bomo imeli in zdravili bomo skupaj.